Hola. Danes bom delala z našim novim produktom in sicer s čokotelo. Naredila bom čokoladne palačinke od Batterija masa za palačinke, čokoladna. Vzela bom merico mase in pa približno pol merice vode, vse skupaj zmešala v šejkerju in pa popekla jih bom na kokosovem olju. Tako da, da vidimo, a bojo dobre pa če bojo res zelo čokoladne. Če bi radi, da se palačinka lepo speče, jo morate peči na zmernem ognju, da se lepo enakomerno zapeče z obeh strani. Tako jaz jo bom pa zdaj kar namazala z čokotelo, pa odločila sem se, da bom dodala še malo kokosa pa banane, da bo malo bolj poln okus. Tako da, gremo kar probati. Moja palačinka je pripravljena, zdaj bom pa kar poskusila. Zelo dober. Čokoladno in zelo okusno. Top.